Čemu? Sto evrov. Ja, se to ste pa že v mailu napisali, sem že pripravljena. A veste, kaj se pa jaz razmišljala, a ne? A bi, odek dos pa ne prespal. Jaz, mene doma briketi čakajo. Pa še kdaj k meni. Ja, za 100 evrov pa pridem. Ja. A pa 30 evrov vih mene trbole. Ne, brač videl, da vi prijete k meni, no vem, no, recimo v sredo. V sredo, da bi prič. Ja. Itak. Če imate čas. Sigurno, si ga bom vzel. Monika Jekler.